Lepo pozdravljeni. Oddajo pričenjam z današnjo stavko zdravnikov in zobozdravnikov. Zahteva po višji plači in normativih je le vrh ledene gore. Gre za precej širši boj, pravi predsednik sindikata Fides. Gre torej za boj za pravice pacijentov in boj za ohranitev javnega zdravstvenega sistema. Besedo najprej predajam direktorju splošne bolnišnice Sloven Gradec, ki zagotavlja, da bodo nemoteno oskrbeli vse mlajše od 18 in starejše od 65 let, vse nosečnice in tudi vse nujne primere. Torej pravkar se je končala oziroma se zaključili z izredno sejo strokovnega sveta splošne bolnišnice Sloven Gradec. Namenjena je bila zgolj eni in edini temi, torej prihajajoči stavki. Kakšen je povzetek tega sestanka? Ja, na tej seji strokovnega sveta smo se morali pogovoriti, kako bo potekalo delo v času stavke. Vemo, da stavka, če se za njo skupina zdravnikov ali sindikat odloči, je pač legitimna, ker je tako zapisano v zakonodaji. Seveda vso ostalo delo pa mora potekati nemoteno oziroma vse deležniki moramo pravočasno obvestiti, da bo prihajalo do čim manj slabe volje, do čim manj odpadenih operacij in do čim manj prenaročenih pacijentov. Tako da smo pregledali krogotok po posameznih oddelkih, ki bojo stavkali, ki se samo načeloma pridržujejo stavki in da se posod spoštuje zakonodaja, tako da v času stavke ne bojo obravnavani pacienti, ki so stari med 18 in 65 let, razen če gre za nujne primere. Kakšna pa je klima na splošno, recimo med zdravniki, če govoriva v splošni bolnišnici Sloven Gradec, so vsi podporniki stavke, morda kdo nasprotuje? Ja, seveda to bi morali vprašati naše zdravnike. Načelno seveda podpirajo stavko, nekateri so se odločili, da bojo delali normalen program, tam, kjer so najdaljše dopustne čakalne dobe presežene, predvsem na področju urologije, seveda pa podpirajo vsa prizadevanja sindikata, vendar so se odločili, da bojo delali normalno, na nekaterih drugih oddelkih pa bo delo potekalo nekoliko okrnjeno, no na teh oddelkih pa bomo prilagodili tudi ostale ekipe, da bojo lahko tisti, ki jih ne bomo potrebovali, koristili opravljene proste ure, ki so iz preteklosti, tako da tudi to zmanjšamo in jim gremo s tem na roko. V Fidesu torej ocenjujejo, da ni bilo doslej še nikoli tako malo komunikacije med vlado in zdravništvom, no ministrica za zdravje, kot tudi premier, pa očitke o pomankanju dialoga zavračata. Sledi pogovor s predsednico enote sindikata Fides splošne bolnišnice Sloven Gradec. V bistvu zdaj načeloma Fides je že ves čas oziroma že zadnjih vrsto let opozarja na, bi rekla, težave oziroma ki jih slovensko zdravstvo ima zaradi pomankanja denarja. In dejansko veliko krat imamo občutek, pa če zdaj govorim kot zdravnik, kot predstavnik zdravnikov, da imamo včasih občutek, da dejansko ima država na nek način mačehovski odnos do zdravstva, do vseh zdravstvenih delavcev, v tem primeru mislim ne samo do zdravnikov na eni strani. Na drugi strani, o čemer se mogoče zadnje leta premalo govori, se pa to kaže predvsem tudi kot en mačehovski odnos tudi do bolnikov, a ne? V bistvu z takim sistemom, kot ga imamo zdaj. Ko nimamo nekih uveljavljenih, bi rekla, standardov, normativov, ko veljajo določeni neredi v posameznih situacijah, je v bistvu tudi so bolniki prikrajšani, zato ker tudi bolniki natančno ne vedo, kaj v končni fazi za tisti denar, ki ga plačujejo v zdravstveno blagajno, morajo dobiti oziroma kaj naj bi dobili, kakšne so njihove pravice. Tako da mislim, da ta odnos države do slovenskega zdravstva se kaže tako za zaposlene, kot za uporabnike na drugi strani. Pa ko ste ravno omenili torej že tudi bolnike v okrožnici glede torej četrtkove stavke predsednika sindikata sem prebrala, da je motiv za stavko torej precej širši in da gre v bistvu za boj za pravice pacijentov in boj za ohranitev javnega zdravstvenega sistema. Torej delno ste nekako že načeli to temo. Konkretno, zakaj je torej menite, da je to javnomnenjsko mnenje ne nazadnje vseh nas uporabnikov takšnih ali drugačnih zdravstvenih storitev, torej tako nizko, ko govorimo o pravici zdravnikov ne nazadnje in o zdravstvu kot takem? Pa če dovolite, mogoče bom rekla eno majhno kritiko, pa ne mislim s tem mogoče nič toliko slabega, ampak na žalost se v zadnje leta tudi v medijih vedno precej govorilo samo o plačah zdravnikov in zelo malo v končni fazi o pravicah uporabnikov, se pravi o pravicah ljudi, ki plačujejo nazadnje v zdravstveno blagajno in ki se morajo zavedati, kaj so v bistvu njihove pravice.
In s tem takšnim sistemom, kot ga imamo sedaj, ko nimamo jasnih normativov in standardov, potem tudi na drugi strani bolniki na nek način ne vedo, kaj je njihova pravica. Če recimo rečem drugače, če bomo standardne normative uveljavili, če bo nek uporabnik, v končni fazi to pomeni lahko tudi jaz kot bolnik, ko bom prišla k kolegu zdravniku, vedela, da za njegov pregled mi mora nakloniti, ne vem, govorim na pamet, 15 minut svojega časa in če me bo razporedil, ne vem, na tako in tako preiskavo, da bom vedela, kaj iz mojega osnovnega zavarovanja moram dobiti, oziroma kakšne materiale lahko uporabi pri mojem posegu, oziroma tudi ne nazadnje, kam me lahko napoti za neke dodatne usluge, ne? Skratka, da naredimo na tem nivoju nek red. Je pa to res, da žal, mogoče, če smo čisto pošteni, ne ustreza ta situacija v določeni situaciji nikomor, ne? Zato ker vendarle trenutno vsi vemo, pa o tem se veliko govori, a ne? Da imamo s takim sistemom, kot je zdaj možnosti, veliko nekih takih, bom rekla, močvirja, a ne? V katerem lahko krmarijo bolj ali manj vsi. A ne? In take neke vrste nered ustreza tudi vsem. Leta 2004 je torej koordinacija zdravniških organizacij že izdelala ta celosten predlog zdravstvene reforme, v kateri so dejansko zajeta tudi te tematike, ki ste jih pravkar sami tudi izpostavili, tudi pravice pacijentov, ampak vendarle imamo včasih občutek, da je to zgolj dokument, ki leži nekje v nekem fasciklu, če mi dovolite malo spotakljivosti. Na žalost imate prav, v bistvu ta dokument nekako ne ustreza, a ne, trenutni, bom rekla, zdravstveni politiki, predvsem zaradi tega, ker v resnici, če bi se začeli spoštovati vsaj ti osnovni standardi in normativi, potem bi se pokazalo, koliko zdravstvenega osebja, pa zdaj bom rekla v prvi vrsti, če govorimo o nas kot zdravnikih, koliko zdravnikov je manj, na delo zdravnikov, veste, je vezano toliko in toliko ostalega zdravstvenega kadra in potem tudi, bi rekla, vsega ostalega nezdravstvenega kadra. In zato se nam zdi tako pomembno, da se jasno to definira. In enostavno, te številke so pokazale, da je zdravnikov v Sloveniji še vedno premalo, na drugi strani pa nekako kažejo tudi na to, da recimo tudi na nivoju recimo zdravstvenega zavarovanja je še veliko stvari, ki bi se dalo narediti. Zdaj se upravičujem spet recimo primerjavi, a ne? Vsak od nas, ki ima avto, točno ve, kaj v bistvu pomeni osnovno zavarovanje pri avtu, kaj dobimo za tak paket, kaj v končni fazi lahko zahtevamo, kaj moramo zahtevati, kaj je tisto, kar naj bi v taki situaciji bilo nujno potrebno. Medtem, ko pa se pogovarjamo nekako o osnovni košarici, o osnovnem paketu, ki bi ga zdravstveno zavarovanje moralo, pa te stvari niso tako jasno definirane. In tu mislim, da nas čaka še ogromno dela. Na eni strani nas zdravnike, zdravstveno osebje, da bomo znali povedati, kaj bi rekla ustreza v en košek, ne, kaj bi bilo potrebno, kaj pa so tiste usluge, ki so pa recimo nadstandardne, kakšno zavarovanje lahko nudimo, ne nazadnje, ne, ali lahko, ne vem, imamo več različnih zavarovalnic, ki bi morda ponudile vsaka različno možnost. A ne. Skratka, tu je, bi rekla, zelo širok problem in ravno to je tisto, o čem želimo zdaj poudariti. Slovensko zdravstvo rabi spremembe, rabi reforme tako na nivoju, bom rekla, same zdravstvene politike kot take oziroma zdravstvenega zavarovanja, potem tudi jasnih definicij, ne, kaj pomeni v bistvu standardni normativi, kaj dobimo, bi rekla, za 100%. Ne. Ne nazadnje potem tudi, kakšne so bolnikove pravice, potem tudi na žalost dolžnosti, ker to pač običajno gre skupaj, a ne, da v bistvu se celotna reforma spelje. Menite, da bi recimo, kolikor zavarovalnice ne bi imele monopola, bilo v tej drugačni zdravstvo drugače urejeno? Leto, to je moje osebno mnenje, a ne? V bistvu zelo težko bom rekla, da zdaj vsi tako razmišljajo. Jaz osebno v prvi osebi od njine mislim, da ja. Zato, ker ne vem, če sem zdaj, če mi dovolite eno tako primerjavo, ne vem, par let nazaj se spomnite, ko pač so nam govorili, da je možno v Sloveniji samo en ponudnik mobilne telefonije, potem čez nekaj časa se je govorilo, da je možen samo en ponudnik elektroenergije, potem smo skratka ugotovili, da so se na različnih področjih te stvari spreminjale,
In verjetno bo tudi prišel čas, ko bomo ugotovili, da je mogoče prostor v Sloveniji za več različnih zdravstvenih zavarovalnic, za več različnih načinov zavarovanj, kar pa spet verjetno pomeni na drugi strani tudi organizacijo zdravstva, da recimo bomo imeli dobro in kvalitetno javno zdravstvo na eni strani, na drugi strani pa mogoče tudi dovolili del čisto privat, zasebnega zdravstva. Morda ima Slovenija zadosti ljudi, ki bi si to lahko privoščili, ne nazadnje morda bo katerem od tujcev ustrezalo ali pa katerim drugih, bi rekla, državljanov Evropske unije, ki bi jim ustrezalo recimo priti v Slovenijo se pozdraviti, zakaj ne, a ne? Vemo, da ljudje smo pač taki, včasih je komu iti nerodno domačim zdravnikom, pa bi šel raje kam drugam. Skratka, mislim, da bi z odprtjem te možnosti odprli tudi za Slovenijo ne nazadnje veliko dobrih stvari. Kakšni so vaši povodi, razlogi za stavko in ne nazadnje tudi stavkovne zahteve? Kot sva se že pogovarjali, prva in glavna stavkovna zahteva tokrat je, da v bistvu zdravniki zahtevamo spremembe oziroma reforme. Predvsem glavna in prva je, da želimo sprejetje standardov in normativov, ki so jih v bistvu zdravniške organizacije že pred leti sprejele in izdale v tako imenovani modri knjižici. V bistvu ta knjižica je bila narejena v sklopu vseh zdravniških organizacij, pripravljali so jo zdravniki, in v bistvu predstavlja neko osnovo. Na osnovi te knjižice želimo pač zdravniki ponuditi bolnikom neki standardni, stabilno obravnavo, da tako rečem. Mislim, mogoče stabilna ni pravi izraz, ampak pomeni neko redno. Če bomo definirali, da ne vem, za neki postopek, nek pregled, neko zadevo, rabimo nek določen čas, nek določen material, da se bo točno vedelo, koliko časa, kako in kaj za neko stvar potrebujemo, kar za uporabnika, se pravi, za bolnika pomeni, da bo točno vedel, kaj, kako in koliko časa ima pravico govoriti z zdravnikom, ga vprašati, se vsem pomeniti. Zdaj tule mogoče vendarle bi rekla tako, zdravniško delo oziroma delo zdravnika je na eni strani intelektualno delo, na drugi strani smo si ljudje zelo različni. Včasih, ne vem, bolnik potrebuje, bom rekla, mogoče več pogovora ali nekoliko manj, kakšno razlago, ampak vsaj neka približna in jasna ocena, koliko časa za kakšno stvar potrebuje nekdo, bo, bi rekla, na voljo. Če recimo uporabim primere, ko mi razlagajo recimo kolegi, ki delajo na primarnem nivoju, da imajo zdaj v povprečju včasih mogoče časa za kakšnega bolnika 5 ali pa, ne vem, 7 minut. Ne vem, če si predstavljate sebe kot uporabnik, mogoče niti dober dan ne uspete povedati v tistem času, kaj šele, da bi povedali glavni problem, zaradi katerega pridete. Druga stavkovna zahteva je pa v bistvu dejansko stavkovna zahteva o plačah, ki pa bi nekako, smo jo zdravniki še vendarle izpostavili, nažalost se v tej stavkovni zahtevi namenja preveč časa, ker je tudi osnovni cilj zdravnikov, da bi se v okviru standardov in normativov s tem jasno definiralo, koliko mora nekdo opraviti za 100%. To je lahko na nek način idealno orodje tudi za delodajalce, da lahko reče, če je nekdo dober delavc, da naredi več, si v končni fazi morda zasluši višje plačilo, oziroma če je nekdo, bom rekla, nekoliko počasnejši, ne bom rekla, da slabši delavc, pa morda, ne vem, zasluži nižje plačilo, s tem bodo tudi uporabniki imeli jasno definirano, ali si morda nekdo res zasluži tako, kot je ali ne. Vendarle se pa nam zdi prav, da se pa delo zdravnika vrednoti tako, kot je treba. Nažalost se pač spet bom rekla tako v javnosti veliko preveč časa namenja plačam nekaj posameznikov, ki so si na tak ali drugačen način pridelali velike mesečne plače, vendarle pa bom rekla, večina slovenskih povprečnih zdravnikov ne zasluži toliko in tudi recimo, če ste videli, da so podatki recimo o mladih zdravnikih, zdaj njihove plače so praktično niti ne dosegajo 2 povprečnih slovenskih plač. Kakšno je trenutno razmerje med povprečno osnovno plačo zdravnikov oziroma zobozdravnikov in seveda povprečno osnovno plačo v Republiki Sloveniji? Morda kot istočnica, torej leta 2000 je bilo razmerje med tema dvema plačama 2,7:1. In kolikor sem rešeširala podatke, je bil to bržko ne, torej nek vrhunec tega razmerja.
Ja, to je bilo v bistvu, bi rekla, nekako takrat vrhunec tega razmerja, medtem ko v današnjem času, kot sem že rekla, so v bistvu te stvari precej drugačne. In sicer na eni strani, kakšno je razmerje med osnovno plačo, oziroma bi rekla povprečno slovensko plačo in plačo zdravnika in ne nazadnje odvisno tudi od tega, koliko je zdravnik star, se pravi, ali gre za nekoga, ki je zdravnik specialist, se pravi, že za nekaj let izkušen, ali gre, ne vem, za zdravnika specializanta ali za zdravnika pripravnika. In sicer bom rekla tako, ta trenutek so res v resnici zelo zaskrbljujoče, predvsem plače mladih zdravnikov, s tem mislim predvsem plače, bi rekla, zdravnikov začetnikov in zdravnikov specializantov, ki v bistvu ne dosegajo razmerja niti 1:2, ampak se gibljajo nekje okrog 1 do 1:5. Medtem ko plača zdravnika specialista, to pomeni nekoga, ki je naredil specialistični izpit, ki predstavlja nekako zdravnika specialista za neko svoje področje, pa zdaj ne bom čisto natančna, ker čisto natančnih podatkov ta trenutek nimam pri sebi, mislim pa, da pridejo tam nekje okrog razmerje ponekod 1:2, sploh če gre za kakšne starejše specialiste, morda mečkeno več, ampak morate pa vedeti, da skoraj oziroma zelo malo je pa zdravnikov v Sloveniji, ki bi, bom rekla, imeli vse svoje dohodke, kar se tiče plače, kot neko osnovno plačo. Večina dohodkov, ki so mesečni, pač gre na račun tega, da morajo zdravniki zagotavljati neprekinjeno zdravstveno varstvo občanov, kar pa pomeni, da morajo tudi toliko in toliko časa preživeti stran od doma in nekje drugje, a ne na nekih drugih delovnih mestih. No, nekako sva že začeli z nadurami, torej seveda me zanima, kakšno je to vaše mnenje glede tega dotičnega vprašanja. Avstrija vemo, da je želela torej nadure do leta 2017 v celoti prepovedati, mislim, da so kasneje prestavili na leto 2020. Francija, Velika Britanija v praksi tako rekoč nimata več nadur. Kje je torej Slovenija v razmisleku z nadurami? Tu je v bistvu, tudi to je v bistvu, o tem se že zelo veliko govorilo v javnosti in sicer v zdravniki oziroma vsi zdravstveni delavci, ne samo zdravniki, smo dolžni zagotavljati neprekinjeno zdravstveno varstvo občanov. In v bistvu zdaj po pravilnikih in po zakonu, kako se to zagotavlja, v bistvu ima delodajalec, se pravi večina zdravstvenih zavodov v Sloveniji je javnih, možnost to zagotavljati na različne načine. Ali v bistvu z izmenskim delom, ali v bistvu s pomočjo nadur, ali s tako imenovanimi referenčnimi količniki, ali z v končni fazi ne nazadnje z podjemnimi pogodbami, pač odvisno, kaj si zavod, kje in kako lahko privošči. Zdaj, recimo, tu so vsi slovenski zavodi zelo različni. Pač gre stvari, so odvisne od tega, koliko je zdravstvenih delavcev, zdaj, če govorimo konkretno o zdravnikih, koliko je konkretno po posameznih oddelkih zdravnikov, a ne, na tak način lahko to neprekinjeno zdravstveno varstvo zagotavljajo. Recimo na tistih oddelkih, kjer jih je po Sloveniji, kjer jih je zelo malo, v bistvu je v večini primerov to v resnici še vedno urejeno z nadurami, tam, kjer je ljudi zadosti, ne nazadnje lahko z izmenskim delom, imamo pa tudi različne kombinacije vmes med nadurami z tako imenovanim referenčnim količnikom javnega uslužbenca. Tako. Mi smo se na našem zavodu uspeli z našim vodstvom lepo zadovoljivo dogovoriti na osnovi poslovanja našega zavoda, kako bomo te stvari zagotavljali in bi rekla, večino zagotavljanja neprekinjenega zdravstvenega varstva v naši bolnišnici poteka ne preko nadur, ampak dejansko preko tako imenovanih referenčnih količnikov. Smo se pa za določen delež tudi dogovorili za nadure. Tako da bi rekla, mi se že nekako približujemo tej praksi, da skušamo število teh nadur zmanjševati, ne? Ker to je v končni fazi zdaj tudi politika celotne Slovenije, vseh slovenskih javnih zdravstvenih zavodov, da se to gre. Je pa res tako, da je vse povsod to odvisno od kadrovskih razmer. V mesti postaja kolo vse bolj pomembno prevozno sredstvo in vse več ljudi se s kolesom vozi tudi v službo. To je zdravo tako za nas, kot ne nazadnje tudi za naše okolje. No, rano včeraj pa sem izvedela, da tudi na Koroškem delujejo iniciative, ki se zavzemajo, da bi s kolesarjenjem, seveda okolikor bi ta predlog podprla vlada, lahko tudi nekaj malega zaslužili. Torej konkretno, kako bi delovala v praksi ta ideja?
Ja, glede, vsak kolesar, ki bo prišel v službo s kolesom, bo seveda to svojo prisotnost s kolesom evidentiral in sicer tako, da bo vsako kolo ima svojo RFID kodo ali črtno kodo, ki se seveda evidentira v računalniški sistem in preko spleta je povezano z ekoskladom. Namreč osnovna ideja je ta, da bi država omogočila, tako kot recimo v Franciji, da se plačuje kilometrina za kolesarje v znesku recimo 25 centov na prevožen kilometer, kar bi bila odlična stimulacija. To se je pa izkazalo za dobro ravno v pilotnem projektu Bike to Work, ki so ga v Franciji izvajali pri 18 podjetjih in so ugotovili, da je z stimulacijo plačila kilometrine prišlo do 100% povečanja števila kolesarjev, ki se prevažajo v službo s kolesom. Mi pa seveda tudi razširjamo našo idejo, da se kolesarji vozijo tudi po drugih opravkih, recimo po nakupih. In vsak trgovski center bo prav tako evidentiral svojega kupca kolesarja, tako da bo takoj na blagajni se videlo, da je prišel kupec s kolesom po nakupih. Pomeni, da bo vsak trgovski center lahko uporabil svoj sistem spodbude svojih kupcev. Pomeni, da mu da popusta, kot je recimo pika kartica ali nekaj podobnega. Ja, tako povezujemo se tudi z ostalimi občinami. Lepi primer delovanja tega spodbujanja kolesarjenja je v Ljubljani, v Celju, v sosednjem Velenju. Tako da mislim, da bomo ob pomoči kolesarske mreže Slovenije, ki podpira ta naš projekt, tudi dosegli čim več ljudi z tem vedenjem o tem, zakaj je zelo pomembno, da se tudi s kolesom vozimo v službo in s tem aktivno sodelujemo kot občani. Ne samo to, da država nekaj predpisuje, ampak država tudi lahko samo preko občanov, ki so dovolj zavedni, izvaja tisto, kar si je napisala v uradnih dokumentih. Torej, če pravilno razumem, torej poskrbeli boste tako za recimo moje gibanje, hkrati se bo zmanjšalo onesnaževanje okolja in pri vsem tem dobim tudi neko plačo, malo podarekovaj rečeno. Tako, recimo Francozi so imeli limit od 25 do 35 evrov na mesec, namreč vsi mi plačujemo takse za onesnaževanje za CO2 in ta takse se je v preteklosti porabila v glavnem za subvencioniranje Euro 6 motorjev za kamionarje in mi ne vidimo nobenega razloga, da ne bi kolesarska mreža tudi en del te pogače dobila, ker mi aktivno znižujemo CO2 v prometu. V tistih subvencijah se je pa zgodilo to, da so še vedno stari kamioni na cesti, namesto da bi jih odstranili iz prometa. Dobili so subvencijo za nove, ampak stari še pa vedno onesnažujejo. Mi smo pa tisti, ki aktivno delujemo na tem področju zmanjševanja onesnaževanja z delcem M10 in pa CO2. Zaščita gozdov je dobra ideja, biti plačan za to pa še veliko boljša, je prepričan David Horvat, zastopnik podjetja CNN v Sloveniji. No naj povem, da je CNN eno od prvih podjetij na svetu, ki je za društveno mrežo začel posel, katerega program temelji na reševanju in ohranjanju naših gozdov. Zaščita deževnih gozdov je pomembna zaradi tega, ker so, tako kot smo se že nekako učili v šoli, da so to pljuča našega sveta in ta pljuča se vsakodnevno, bom rekel, v velikosti, če rečemo primer, na eno minuto približno 50 nogometnih igrišč deževnega gozda se skrči. To pomeni, vsakodnevno praktično lahko rečemo, imamo manj nekako kisika za možnost za dihanje in vemo pa, da je kisik eden glavnih praktično, bom rekel, nekih elementov, ki ga potrebujemo za preživetje. In zelo pomembno je, da ti deževni gozdovi imajo moč tudi od 300 do 600 ton na en hektar nevtralizacije CO2. Kar je bistvena razlika, recimo, če bi pogledali en hektar slovenskega gozda. Zato so te gozdovi tudi zelo strogo nadzorovani določena območja, ampak problem je to, da določena, bom rekel, območja, kjer so, bom rekel, države, določene niso nekako, bom rekel, ne služijo dovolj iz tega, ker ta gost stoji. Imajo nek cilj, da bi ta gost, bom rekel, edino uporabljali kot zaslužek v obliki površin, ne toliko lesa, površin, zato da se tam potem nekaj drugega posadi, mogoče neka kava, mogoče neko palmino olje, ki se potem kasneje uporablja tudi v drugih izdelkih. Zato je tudi dosti krat pomembno, ko nekdo reče, želim pomagati, je pomembno tudi, da ko kupujemo neke izdelke, se moramo vprašati, kaj v teh izdelkih se nahaja, katera surovina, zato ker s to surovino mi lahko podpiramo tudi uničevanje deževnih gozdov. Druga stvar, kar je pa zelo pomembno, je to,
kar bo tudi v tem letu, konec leta v Parizu, se pravi, kjer bo velik kongres za klimatske spremembe. Je pa tudi pomembno to, da naslednjo leto gresta dva največja onesnaževalca v CO2 obdavčitev, Kitajska in ZDA. In tukaj zraven je tudi Slovenija in približno že 50 držav. To pomeni, da bomo imeli neko ovrednotenje, koliko kilometrov prevozimo z avtomobilom, koliko, kakšno, bi rekel, izpuste imajo naše, bi rekel, peči, kurjava, kilovati. In moramo se zavedati, da povprečni Slovenec, bi rekel, izpusta naredi letno nekje 10 ton. V primerjavi z ostalimi? Nekje Kitajska približno 7 do še 10 ton. Ampak kar je pomembno, tukaj mi največ, bi rekel, naredimo tega z avtomobili, ker nas je 2 milijona, imamo pa praktično milijon približno avtomobilov. In samo za to kvoto avtomobilov mi že praktično, bi rekel, pojemo vso, bi rekel, kvoto, ki jo naši slovenski gozdovi neutralizirajo. To pomeni, da moramo imeti vedno v mislih, da dihamo nek zrak tudi od tam zelo daleč. V okviru operativnega programa krepitve regionalnih razvojnih potencialov se je zaključil prvi MPIK natečaj za najboljšo poslovno idejo, katerega je organizirala Regionalna razvojna agencija Koroška in sicer v sodelovanju z občinami Dravograd, Radlje ob Dravi, Ravna na Koroškem in mestne občine Slovenjgradec. Ali je spodbujanje podjetništva med mladimi nuja in ali je okolje za njih spodbudno, pa za vodjo omenjenega projekta. Torej pravkar ste zaključili z natečajem za najboljšo poslovno idejo. Ob skoraj 115 tisoč brezposelnih oseb v Sloveniji je bržkone, torej spodbujanje podjetništva že v tistem ranem obdobju, torej če govorijo o mladosti, bržkone nujno potrebno. Ja, sigurno. Tega se zavedamo tudi mi tukaj na Regionalni razvojni agenciji. Zato smo tudi v nekaj zadnjih mesecih vse naše napore vložili v spodbujanje podjetništva ravno teh ciljnih skupin, mladih, mladih s poslovnimi idejami. Lotili smo se že tudi malo mlajših v osnovnih, srednjih šolah, tako da mislim, da smo kar pripravili neko zanimivo podporno aktivnost v okviru mrežnega podjetniškega inkubatorja in upamo, da bomo tudi poželi nekaj rezultatov oziroma ciljev, ki si jih tako želimo na tem področju. Mi smo naleteli na zelo pozitiven odziv. Mladi so z velikim veseljem zagrabili te delavnice na osnovnih šolah. Vključili smo 4 osnovne šole na Koroškem, tudi 2 srednji šoli. Mladi so se množično odzvali, zelo dobro so se pripravili in zadnjič, ko smo imeli predstavitve teh njihovih rezultatov, smo bili vsi navdušeni in veseli nad njihovimi rezultati. Ja. Kaj pa je nuja, torej katere veščine mora človek imeti, preden recimo se sploh odloči za neko podjetništvo? Torej, kaj svetujete tako generalno? Ja, generalno, ne vem, neka podlaga teoretična je sigurno pogoj, ampak ostalo pa pride z situacijami, z prakso, z okoljem in prodornost, inovativnost, kreativnost, upati si, poskusiti in sigurno potem uspeh ne izostane. Vse to našteto, hipotetično imam, pa nimam torej začetnega kapitala. Verjamete, da se da uspeti v svetu podjetništva, torej brez nekega začetnega kapitala? Ja, če je ideja dobra, bi se najdalo, ne? Sej potem bi naj pristopili tisti, ki kapital imajo, tako da tukaj ni ovir. Sam upati si in iti v podjetništvo. Hvala za vašo pozornost, želim vam miren preostanek dneva, no doslednjič pa le še srečno.